Wow, kako že rečem? Živjo in dobrodošli spet nazaj v mojem kotičku. Ne, živa. Dobrodošli spet nazaj v moj... Ja, pa res je to. Mami brain. Živjo in dobrodošli spet nazaj v mojem kotičku. Živjo. Zdaj, to je prvi video po najinem trojčku. Po začetku trojčka. Se vprašava z zelo pomembno temo. Bova spregovorila o najini odprti zvezi. Se želim to deliti z vami, to je moje življenje, to se nama dogaja. Vse ostalo sem delila, mislim, ful stvari. Zakaj ne bi tudi tega? Pa seveda, tako kot pri vsakem videu do zdaj, ne, verjetno lahko mu pomaga, ker to niso neke zadeve, o katerih ljudje ne bi razmišljali. Ja. Verjetno je marsikdo izmed vas, ki to gleda, razmišlja o odprti zvezi, ampak ne ve, kako to predstaviti partnerju, a je to sploh normalno, da imaš take misli in vse to. In mogoče bo ta video pomagal komu izmed vas. Ja, in ne nujno samo v bistvu v romantičnem smislu, ker stvari, o katerih bova govorila, se nanašajo na odnose na splošno, na ljubezen na splošno, in ki je mnogo, mnogo širša kot samo v tem nekem ozkem romantičnem pogledu, ki smo navajeni. Mislim, da sva prišla čisto na ta način, da sva enostavno se osvobajala vseh stvari, ki naju tiščijo, ki jih nosiva s sabo. In na eni točki sva prišla do te resnice, da se midva imava rada tako zelo, da enostavno mogoče ne bi bilo nič narobe, če sva tudi z drugimi. Moram povedati, da sva že dolgo, dolgo nazaj sva se že pogovarjala o tem. To ni Ja, nova ideja, to je ja. vsaj, ne vem, 4 leta Ja, nazaj ja. sva se že pogovarjala o Lahko jaz to povem. hipotetično. Sploh ve. Midva že od samega začetka, ko sva se spoznala, ko sva začela, midva sva najin odnos osnovala na zaupanju, na sproščenosti, na zaupanju, na sprejemanju en drugega, deljenja stvari brez skrivnosti, brez skrivanja. In ker je ta naveza tako močna, ta temelj bil tako močen, sva si že od začetka dovolila neke svobode, neke probavanja nekih svobod in Otročko govori, otročko govori. trojčko govorim. Govorim o trojčku. Pač jaz, recimo, iz mojega vidika, meni je bila vedno privlačna ideja doživeti Jana z drugo žensko. Tako da pri meni je pač to neko zanimanje, neka radovednost bila vedno v ozadju. In pol sva rekla, okej, dajva to probati. In sva to probala in je bilo to ful fajn. Nisva pa prav se uradno usedla nikoli pa rekla, ej, kaj pa če bi midva šla prav v to, ne, kaj pa če bi midva probala z drugimi, kaj pa če bi, ne vem, šla neke te poti. Pri meni se je potem začelo to obdobje velikega čiščenja stare prtljage. Pri meni se je začela izgorelost 2 leti nazaj. In depresija in tesnoba in vse Če te. ne verjamete, poglejte stare videe. Ja, tudi moj YouTube kanal se je v bistvu začel z največjo depresijo, z vso to izgorelostjo, depresijo in vsem tem, in z vso osebno rastjo in potjo do sebe in čiščenjem stvari in meditacijo in ayahuasko in z vsemi ostalimi psihedeliki, ki sva jih doživela in spoznavanjem najine resnice, spoznavanjem resnice splošne. Sva se korak za korakom osvobajala Ja. in potem je bilo samo vprašanje časa, kdaj si bova dovolila se imeti fajn tudi z drugimi, ne? Ja, logično je bilo nekako, ker se imava toliko rada. Če ne bi bilo med nama toliko ljubezni in toliko močne ljubezni, ne bi imela jaz poguma raziskovati, biti radovedna, si pustiti stvari. In ker je pač ta osnova tako močna in zaupanje tako močno, je bilo vse skupaj logično. In v bistvu pomembna stvar je, da poveva, da to sploh nikoli ni bil najin fokus, jedro naju, odprta zveza. Jedro naju je ljubezen, jedro naju je zaupanje, jedro naju je iskrenost.
drug z drugim, z vsemi ljudmi, z vsemi odnosi, s prijatelji, z družino. To je najno jedro. In iz tega ven so pol te vejce, ki rastejo. Se pravi, tako. Ena izmed vejc je odprta. Sva z drugimi osebami pa to in se imala zelo, zelo fajn. Lepo z drugimi osebami. To ne odtegne in ne vzame nič od drugih oseb, ki so v najnem življenju. Ker vsako osebo, jaz tebe, ti mene, jaz tega fanta, jaz unga fanta, ti uno punco, tretjo punco, vsako osebo dojemava kot osebo, posameznik, človek, s svojo unikatnostjo. In brez primerjanja so neke sorodne, energija je sorodna, ker se pač sorodne energije itak privlačijo. Ja. Pravzaprav sva začela veliko bolj ceniti neke, pravzaprav vse odnose. Ja. Ja. In nekako ni več prostora za neke odnose, ki jih vzdržuješ in ti ne, in niso oboje stransko nagrajujoči, ker zihar poznate neke odnose, ki vas izčrpavajo in ste nekako ustrajate v njih samo zato, ker pač nočete dejansko investirati neke energije v neko samo refleksijo, a vam je to ok, sploh ali ne. Težko je, to je težko. Zelo težko je, ja. Če že primerjaš s čim, je to zelo primerjalno s prijateljstvi. Se pravi, kako razvijamo prijateljstvo med ljudmi, med sabo, a ne? Spoštujemo se med sabo, radi se imamo, dopuščamo si stvari med sabo. Naprimer, svojemu prijatelju ne boš rekel, ej, ko pa, mislim... Ko imaš ti še pet drugih prijateljev. Ko imaš ti še pet drugih prijateljev, ja. Sem mislil, da sem midla prijatelja. Ja, a zdaj ti pa jaz nisem za dost prijatelj, ne? Neko prijateljstvo nič ne oduzame odvajenega prijateljstva, ne? Tako. Kvečemo doda, ne? Tako, to je za nekak, za urisat, da si znajo ljudje predstavljati približno. V praksi pri meni trenutno zgleda tako, da sem hormonska na tako potenco, da ne vem, kako sploh v tem trenutku snemam ta video. Ampak to je zaradi vsečnosti, ne zaradi odprte zveze. Tako je. Trenutno pri meni je prostor za gnezdanje. Prostor za gnezdanje, prostor za čiščenje. Nimam prostora trenutno za ful nekih gradnjo nekih novih odnosov. Jaz imam v življenju eno osebo, ki jo imam par mesecev poleg Jana. Jaz bi rekla njemu, moj ful dober prijatelj, ki pa če je čisto vseeno, kako rečeš, ampak yeah. S to osebo se vidim in se ne vidim, se pravi čisto po dogovoru, kakor dopušča situacija, kakor pač je moja želja, kakor je njegova želja, ker to je vse stvar pač enega pogovora in prilagajanja. In jaz sem tega fanta, naprimer, s katerim sem prvič doživela ta moj izhod iz najine te celote, sem ga čist slučajno spoznala na enem rojstnem dnevu. Čist v družbi ful enih drugih ljudi in pogovor se je začel. In je bila ena energija in je bilo eno zaupanje vzpostavljeno, takoj, jaz sem ga takoj začutila, in eno sprejemanje drug drugega in deljenje svojih stvari osebnih, kar je pač baza, ne, naju. In pa je šla eno z drugim, meni je bilo ful težko, se spomniš. Spomnim se, ja. Meni je bilo ful težko takrat, to je bilo prvič zame, jaz sem, še mi da so bili tak skupaj na tem rojstnem dnevu in jaz sem prišla do Jana in sem rekla... S takimi velkimi učkami, ali je mi to? A je tem zihr to, okej, ker jaz nikoli ne bi mogla, če bi vedela, da njega to prizadane. Meni je vsen za ves moj užitek, za vso mojo zabavo, za vso... Če vem, da njega to prizadane, da on za to trpi, to sploh ni nobene poante v tem pol. In takrat
je on, on mene prepričeval. V redu je. Seveda, če sem videl, da, da si želiš tega in sva se pogovarjala o tem in prišla je taka priložnost in to je to. Ja, in tudi za tega fanta je bilo pač čudo, ne, ker mislim... Če čakaj, nisi ti s svojim fantom tukaj in, in ja, sem, ampak sva... Malo tak odnos. Malo tak odnos in, in ampak to je ful stvar komunikacije, to je vse stvar komunikacije, komunikacija, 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 skozi komunikacija. In ne sem, ne sem kjerkoli komunikacija, ampak take res, res iskrene komunikacije. Take komunikacije, ko ne razmišljaš, joj, to bo pa oseba ne bo mogla tega sprejeti, če jaz nekaj rečem. Zato, ker enostavno, enostavno veš, da ene stvari so težke z razlogom, ne? Ker pač naš ego jih skriva sam pred sabo in bi jih najrajš imel nekje zaprte v neki luknji, da se jih ne dotikaš. Ker se jih boji. Ker se jih boji, mi se bojimo teh stvari, mi se bojimo tega, strah nas je, kaj pa, kaj bo to prinesel, kakšne posledice bojo, kaj bo... Kaj bo drugi rekel? Ja. Ja. In dejstvo pa je, da če si z nekom, sem zato, ker, da ne boš sam, recimo, potem itak nisi iz pravih razlogov z osebo, ne. Ja. Tako da, v bistvu, najna zgodba je to, da sva si enostavno upala iti tja, zato ker sva vedela, da mama ljubezen, da obstaja med nama taka močna ljubezen, da moja racionalizacija tega je bila, da lej, če, če bo našla nekoga, ki ji pomeni več kot jaz in, in oh in sploh in je ne vem, koliko boljši od mene in ne vem, kaj še vse, da je da točno to in še več, kar bi jaz lahko kdar, kdarkoli dal. Kdo sem jaz, da jo držim nazaj, ne? Zdaj sva govorila, kako to v praksi zgleda. Se pravi, ti si povedala. Ja. No, pri meni je tudi nekaj podobnega. Pač dobivam se z tremi. Seveda, Tjaša dobro ve, kje sem. Vse ostale osebe vejo, kak, v kaki zvezi sva. Ker to je eno izmed pravil. Pač. Popolna, popolna odkritost do vseh. Do vseh, do ja. Vseh. Vedno posod. Do z, z najnim delovanjem nočva dodajati nekih, nekega trpljenja v sistem. Ker to, to ni, ni ker poanta. Ker to ni poanta. Ni nama poanta, da nekomu skrivava nekaj in potencialno neko bolečino nekje povzročva. Ker dejansko nobenega izmed odnosov ne rabiva. Sam odprta, odprta sva za, za ljudi in ko imaš neko energijo, privlačiš določeno energijo. In jaz sem vedno znova presenečen pozitivno, kakšne ljudi dejansko spoznavam. Midva se zelo trudva, da se izogibava konceptom, se pravi poimenovanjem stvari, ker takoj, ko nekaj poimenuješ... Nekako stlačiš v eno škatlo, to je pa tako, to. Tako, omejiš in si sam tukaj, a ne? Ampak ja. Tle je... In en izmed teh konceptov je tudi zveza, ne? Kako bi mogla zveza zgledati? Midva sva v zvezi, ki je precej nekonvencionalna za večino ljudi, ampak ne pomeni, da nimamo vseh teh stvari, ki, ki so v zvezi pomembne. V bistvu pomeni lih to, da si upava vse pogledati v oči. Tudi, ker na začetku je verjetno zelo težko sploh začenjati pogovor v teh stvareh. Ne? Ne vem, jaz vem, da v kjerikoli zvezi do zdaj sem bil, sem pogledal za kako žensko in sem videl tako, ne, sem ti si v zvezi, ti ne smeš čutiti tega. Se pravi, vse se lahko čuti in vsem se pogovarjava. Ja, in lih to je ful, ja, pri meni je bilo to ful močno. S kjerinkoli fantom sem bila, pa tudi s tabo na začetku, mi je bil nekdo privlačen. Ja, kaj pa zdaj, kaj pa zdaj to pomeni, ne? Kaj pa zdaj to pomeni za naju? Kaj pa zdaj to pomeni za... Moja čustva do Jana, a to pomeni, da ga nimam več rada, da ga nimam dost rada, a to pomeni, da bi mogel biti sram, ne, krivda, sram, ja. In midva se o tem enostavno pogovoriva in skozi te pogovore sva tudi prišla do tega, ne. Ja.
dejansko začnejo se res lepe stvari dogajati, ker so tako v trenutku poravnana s flowom nekih stvari, bolj intuitivno se odločava in... In nič ne rabiva, ne hlastava po... Če se nek odnos ne razvije... Tako. V redu. Če se razvije, če se na en način, na en odtenk, na drug odtenk, na tret odtenk, karkoli že, če vključuje seks, če ne vključuje seksa. Ja. Ker vse je ljubezeno, ne? Preden sva začela snima ta video, sva na družbenih omrežjih objavila, če ima kdo kakršnokoli vprašanje v zvezi z odprto zvezo, da ga postavi. Da ga odgovoriva v tem videu. Tako. In večino vprašanj sva dobila privat, ne? Privat, ja. Komentarje ni bilo prav veliko, kar je tudi po svoje razumljivo, pač kaže na to, da ljudem vseeno ni lagodno okrog teh stvari. Čeprav glede na odziv, na privat odziv je radovednost je tam, ne? Ja, in je ful lepo, lepo. Ful sva vesela. Tako da hvala za vsa vprašanja in bova vsa odgovorila zdaj. Ja. Zakaj ste se odločila za odprto razmerje? A zato, ker se nista dovolj? No, mislim, da so to že bolj ali manj odgovorila. Ne, pravzaprav je lih obratno. Zato, ker, ker sva si tako blizu in zato, ker štartava iz pozicije, da sva svobodni v sebi in si ne rastiva drug drugega, to, da sva skup, je najna svobodna volja in zelo rada sva skup, ampak to ne pomeni, da ne moreva biti z drugimi. Kaj se zgodi, če se zaljubiš v drugo osebo? Ali je možna globoka čustvena povezava z večjimi osebami? Oh, odlično vprašanje. Me se je to zgodilo. Ja. Mislim, dejansko te občutki zaljubljenosti, metuljčki in vse to sem jaz doživela pač s tem fantom, s katerim sem prvič romala izven najine zveze. prvi moški, ki te je iztrgal iz mojega objema. Si šla v roke drugega moškega. Tako je. Moj strah je bil, kaj če se zaljubim. Se pravi, kaj če se zaljubim, kaj če jaz začutim neke stvari in kaj to pomeni za najo, kaj pomeni to za najin odnos, za najino zvezo, prihodnost, vse ne. In potem sem videla naravo tega, spoznala naravo tega, teh občutkov, da so pač to neki občutki vezani na okoliščine, seveda prvič stran od tebe, po ful dolgem času, ful vznemirljivo, veš, vse to, ne, okoliščine. Ful mi je bil všeč ta fant, ful, sem je še zmeri. Ful me sprejemo tudi in tako, itak vse lepe stvari, a ne. In pa sem v bistvu dojela, da... Neodobno sem. Prav tako, zdran od mene. Ja. In pač kako dejansko, ja, sem šla nekam gor v nebesa, v neke te, vse metuljčke, vse te neke, oh, wow, kako je fajn, kako je, oh, to pa uno, pa ken otroček, ki je na nov nekje v enem peskovniku, pa ima ful enih igrač. In jaz sem bil zran in sem opazoval to in sem bil tako, ja, kako lepo, no. Prav videl sem, kaj ona čuti in mi je bilo lepo, res mi je bilo, brez vsakršnega ulepševanja, ker sem, itak sem vedel, da to ne pomeni nič za najo. Ja. In res je, v bistvu, zanimivo, kaj se zgodi, v poliamorni skupnosti obstaja neki, čemer se reče NRA, New Relationship Energy. In to je v bistvu nekaj, od česar ima korist tudi prvotni par, ker vidiš, da vsaka nova oseba prinese neko energijo, neko... Svežino, In to je v bistvu lepo, ni se tega zabati. Ja, in hkrati te stvari minejo.
Tako kot vsi občutki. Ne? Jaz sem se v bistvu ful bala tega, kaj če se zelo manj, kaj če bom to čutila. Ampak sej, ko s človekom, s časoma, kjerim kot človekom, vzpostavljaš nek odnos, pa se spoznavaš, pač te stvari grejo, ne? Zato ker to je minljivo, vse je minljivo. Ne? Vsak občutek je minljiv, kadarkoli, v kjerih odnosih in tudi to. Ne? Pa če še tok te odpele v ne vem, kjer višavo, pač mine. Ne? In sam pustiti si, v bistvu, jaz sem si pustila, da sem to dočutila, da sem to čutila, da sem to potem spustila. In kaj je pri tej zaljubljenosti? Ne? Ja, če ti skozi razmišljaš o teh stvareh, ne? Če ti ne živiš v trenutku in če bi jaz konstantno o tem fantu razmišljala, si pustila neko hrepenenje, si pustila te romantične zgodbe v glavi, si pustila, da moji možgani delajo neke pravljice. Neke zgodbe, ja. V bistvu, poanta tega je, da živiš v realnosti, tu in zdaj, ne v zgodbah, ki ti jih proba naplest ego. Ja. Ker ego ful rad je ne v trenutku. Ja. V trenutku on ne obstaja, tako. Ali v preteklosti, ali v prihodnosti. Tako, ker kaj se je meni zgodilo, ne? Ko sem pač te občutke doživljala s tem fantom, ko sem šla stran od njega, jaz bi še to v glavi, ne? To je toliko v bistvu, ker seveda to je kot droga, ne? To je v bistvu, kada vzameš neko poživilo in si tako, kako je to fajn, ne? Veš, ampak pač to je, ja, seveda, pusti si občutiti v trenutku, ampak pol, ko si nekje drugje, ko delaš druge stvari, ne? Si v tistem trenutku in se tistmo prepustiš, ne? Če pa pustiš, da skozi konstantno tvoji možgani reproducirajo to hrepenenje v glavi, vzdržuješ to stanje. Ja. To, o čemer zdaj Tjaša govori, to ni zdravo niti v monogamnih zvezah, ne? Ja. Ker potem si v neki zgodbi si, ja. Ki ne ustreza realnosti in zaradi tega ljudje ostajajo v zvezah, ki ne delujejo. Ker imajo neko idejo v glavi, nek agregat vseh teh nekih romantičnih filmov, ki smo jih videli v življenju, Happily Ever After in to. Ampak realnost ni to, ne. Realnost zna biti veliko lepša v bistvu. Sam pač hkrati je povezana z enimi občutki, ki si jih moraš pustiti občutiti, ne. Ampak nismo tako našteljani v glavi, da ko določene občutke začutimo, smo tako, ne, to ne bi smeli, kaj to pomeni. Mm-hmm. Ja. Ker smo vedno tako, kaj to pomeni. Ja, karkoli začutiš ti vseb, jeza, zaljubljenost, ne vem kaj, kaj to pomeni. Nač ne pomeni, sam čutiš. To sam pomeni, da v tem trenutku to čutiš. In lahko čutiš in nič narobe, če to čutiš in če imaš osebo zraven, s katero se lahko o tem pogovarjaš, wow, koliko lepo. Mm-hmm. Se pravi, drug del tega vprašanja, ali je možna globoka čustvena povezava z večimi osebami? Ja, zelo na kratko je, seveda je. In v bistvu to je najena štartna pozicija. Mm-hmm. To ni, o čemer mi da govorimo, to ni neko swingerstvo ali pa kaj takega, ki je bolj telesne narave, pa ne rečem, da ste karkoli na robe. Seveda ne. Ampak najena štartna pozicija je, mi dva gradiva nagrajujoče, oboje stransko nagrajujoče, globoke odnose z ljudmi. Ker te punce, ki jih Jan spozna, to so toliko lepe osebe, to so toliko unikatne osebe, vsaka zase, toliko srčne, ker se vede, koga bo on privlačil, kakšno energijo bo on privlačil. Lepo, odprto, sprejemajočo, energijo, ki ne sodi, energijo, ki sprejema. Ja, in obratno, ne? Tudi zate. In obratno, ja, ja. Mislim, ja, seveda se včasih se zgodi sva srečala koga, ki ni bil. Seveda. Sva mislila na začetku, da je bila sorodna energija, pa pol se je skazala, da ni bila, ne? Ampak se to se hitro vidi, se čez komunikacijo pokaže, kdo ti je soroden, kdo ti ni. In če ti ni, nič hudega, ker pač, ja. Počem to. Pač v redu, bo on z nekom drugim soroden, ne? Tjaša,
kako se počutiš, ko ga deliš z drugimi? Oh, to je ful dobro vprašanje. In ni enega samega odgovora na to, ker živim v trenutku in kaj to pomeni? V enem trenutku se počutim ful lepo in vidim resnico, ne? Vidim, koliko je to dejansko, koliko je ljubezni tukaj noter. Tako kot jo vidim zdaj, a ne, ko o tem govoriva. In vidim vse te lepe osebe, ki so na enem življenju in koliko lepega so prinesle obema. Pol pride drug moment, ne, ko mi je težko, ko se moram soočati s svojimi lastnimi zadržki, svojo prtljago, ko se moram soočati s svojimi prepričanji, s katerimi sem zrasla, o manjvrednosti, da nisem dovolj, da nisem zadost, da ko se moram s tem delom sebe soočati in ga sprejeti, a ne. Kar pa v resnici ne pomeni, da to ni lepo. To je sam težko. Ampak seveda lažje je, ko imaš ti čisto odprtega srčka, pa ko lahko vse sprejemaš, pa ko si totalno v MDMA stanju. Ampak to ni življenje, to, da je to skos vedno vse oh in sploh lepo, a ne? To ni realnost, to ni življenje. Ni realnost, vse v vsaki monogamni zvezi so usponi, paci, vse te zadeve. Vsi o tem, in če bi jaz zdaj tukaj razlagala, kako ja, ful je dober, dejte to, pejte v to, zato ker bo vse v roščicah, ker boste ful svobodni. Ja, pridete do tega, ampak je veliko dela vzadi. Je veliko dela vzadi in je veliko sprejemanja vzadi in je veliko... Spuščanja. Poguma. Pač ni najlažja pot. To je, če imaš dve poti, to je ta težka, ne? To je ta težka, ni to... Ampak je zelo nagrajujoča. To je pot resnice, jaz se čutim kot pot resnice in zakaj bi hotela hoditi po neki poti, ki ni v skladu z mojo resnico, a ne? In če tudi je tok nenormalno težka zdaj v mojih hormonih in ko gre on na zmenek z drugo punco, jaz racionalno razumem, da je to lepo, ampak čutim pa ne tega in je ful težko, ful težko. Ampak to ne pomeni, da želim karkoli spreminjati, da želim omejiti najino zvezo nazaj. To sem pomeni, da si moram jaz pustiti, čutiti to, se zavedati, da je to obdobje trenutno, se zavedati, da nisem včasih toliko pogumna, nisem včasih toliko močna in da je v redu, da sem to hranljiva in da je v redu, da sem včasih kak petletna punčka, ki se dere, ne, to je moje, pusti. Si pustiti to, čutiti in izjokati to in se pogovoriti o tem. In če je pretežko, tudi reči, ej, oprosti, ampak v tem trenutku ne, nočem te deliti. Oprosti, v tem trenutku te hočem imeti tukaj, ker te rabim. Tako da, kako se počutim, ko ga delim? Cel spektor je. Vse je. Kar si lahko zamisliš, ampak je lepo. In takšno življenje, to je življenje z žlico. To ni življenje z onimi palčkami, kako mi ješ kitajsko hrano, ampak to je ono, šeflo ga ješ. Z vsem. Ali se vama zdi vajna povezava tako močna, da je niti nekdo drug ne more zamajati? Ja, mislim, definitivno še nisva srečala človeka, ki bi uspel zamajati to, kar mava. Ker dejstvo je tudi to, midva sva skup zdaj slabi 6 let in pričakujeva otroka, poznava se do zadnje pikice, sprejemava se v popolnosti in vsak, ki bi hotel sploh to zamajati, pa niti ne bi hotel kdo zamajati tega, more
Mislim, to je res misija nemogoče za nekoga zamajati. Ne? To ne pomeni, da ne obstajajo ljudje tam zunaj, ki jih še niso spoznala, ki so zelo, zelo sorodni nama in energetsko, in čustveno, in vse to. Ampak jaz recimo, jaz se ne bojim tega scenarija, da pač je nekdo tam zunaj, ki bi lahko to zamajal. Ker meni, nama je pomemben, da vsak človek, ki stopi v najno življenje, sprejme. Absolutno, oba dva. Ja, da ljudje, ki bojo v moje življenje prišli, da jaz bom z njimi delila svoje življenje, ki pa je on, v veliki meri on. Absolutno. Zakaj bi se družili, če moramo nekaj drug pred drugim skrivati? Zakaj bi sploh vzpostavili, če si ne moramo dovoliti strahu iz česarkoli? Jaz razumem to skrivanje, jaz ga razumem, ampak jaz si ne želim več takih odnosov, pred katerim ljudje, s katerimi moram jaz neke stvari skrivati in zamolčati, pač ni to poanta, ne. Ja. V kolikšnem času ste začela z odprtim razmerjem? Ja, 5 let sva bila v klasični monogamni zvezi, vsaj po obliki, so bila ekskluzivna, niso bila nekoli z drugimi, razen trojček vmes. In potem sva odprla, se pravi po 5 letih sva odprla. Kaj je na vsakega od vaju vplivalo, da je pri sebi spoznal, da mu ta tip zveze ustreza? To sva že v bistvu ful na široko prej, a ne? Ja, to sva zelo na široko že povedala. Ja, da je že dobila oseba odgovor na to. Ja. A boste tudi po rojstvu otroka nadaljevala s to obliko zveze? Sta se že pogovarjala o tem, kako boste otroko to predstavila, ko bo dovolj star, da bo to razumel? Zanimivo vprašanje. Ful lepo vprašanje. Ja, in ful pogosto vprašanje v bistvu. Ja. Jaz ne vidim razloga, zakaj ne bi nadaljevala. Jaz tudi ne vidim razloga, zakaj ne. Seveda, tako kot vsaka stvar, to je stvar trenutne situacije, stvar trenutnega odločanja, tega trenutka, naslednjega trenutka, polunga trenutka, kako se bo stvari odvijale, ko se bo pač mali rodil, itak vas fokus bo na njemu. Seveda. Pač ne bo prostora, ne bo energije, ne bo želje, ne bo za karkoli druge, kakor samo to, da se posvetva temu in poskušava čim bolj shendlati, čim bolj izvoziti te prve mesece in se nekako stabilizirati življenje z novo osebo. Ja. In prioriteta v vseh trenutkih je on. Te osebe, ki so v najnih življenjih, jih imava itak rada. In itak noč vas zgubiti iz življenj. In bojo del najnega življenja še naprej. In bojo prišli na obisk in pač se bojo s časoma spoznali s Svitom in... Ja. Zdaj sem povedala, kako bo. Ja, si povedala. Ja. Zelo, v bistvu zelo, zelo podobno kot kateri, kot prijatelji. Kot prijatelji. Zelo bližni prijatelji. Ja. Ja, in predstavlja bova točno tako, kot je, seveda, za primerno stopnji razumevanja pač starosti. Seveda, starosti, ja. Pač njemu bova dala te vrednote, ki jih midva, v katere midva verjameva, se pravi, zaupanje, iskrenost. Sproščenost v svojih občutkih, v tem, da je okej. Da je okej, da čutiš, kar čutiš. Kar čutiš, tako da je okej, da imaš različne odnose z ljudmi, da je okej, če nimaš takšnih odnosov, kot mala midva, naprimer. Seveda. To midva nobenega ne pripričujeva, da je najna pot tista ta prava. Ja. Za najo deluje, ne? Ja. In sva zelo prepričana, da monogamne zveze lahko ful dobro delujejo. Ja. V končni fazi sva midva bila v eni izmed njih zelo dolgo. Dolgo, in seveda, in je vse to je bilo že prej tam, ne? Seveda. Vso zaupanje in vse to, na čemer je zgrajena zveza.
je bila že v monogamnosti tam, ne? Zato pa se je lahko pač šla eno stopničko drugam. Ne? In mislim, da bo najin otrok že od samega štarta bo imel res neizmerno veliko ljubezni in bo kmalu ugotovil, da ljubezen prihaja v vseh različnih oblikah. Vseh odtenkih, ja. Ja. Vseh oblikah. In bo spoštoval drugačnost in ljudi in tako ali drugače. In bo zvedel stvari pravočasno na način, ki mu ustreza. Ok, še zadnje vprašanje. Jan, ali se je tebi čisto utrgalo? Lepo te prosim, na kolenih ne delaj nam take sramote. Ja, kot lahko slišite iz tega zelo osebnega tona in nekega občutka, da sem neki dolžen nekomu, to vprašanje prihaja iz družine. Ja. Tako da odgovorim na to vprašanje, ne, ni se mi utrgalo, niti malo se mi ni utrgalo, kaj šele čisto utrgalo. V bistvu sem popolnoma drugje. Pravzaprav sem tam, kjer je vse tako zelo jasno, tako zelo jasno vidim in vidim tudi, razumem, iz kje prihaja to vprašanje, res razumem. V bistvu prihaja iz nekega strahu oziroma iz ljubezni, pa hkrati iz velikega nerazumevanja širine, kaj dejansko to pomeni, kar se mogoče zdaj predstavlja. Kar si želim, da tudi ta oseba pogleda ta video. Ja, seveda. In da začuti to resnico, ki je v ozadju. Absolutno. In se zavedam tudi jaz, da je to, ker vidim sama pri sebi te strahove in skrbi in vse te stvari. Mm-hmm. To ni meni nekaj tujega, ne? S tem se jaz srečujem vsakodnevno in jih tako zelo razumem. Mm-hmm. In razumem sodbe, ker jih jaz slišam v svoji glavi. Seveda. In jih moram spuščati, ne? Ja, dejstvo je, da živimo v družbi, kjer je monogamija pač neka norma in ljudje na nek način ironično veliko lažje sprejmejo varanje, ki v bistvu izdaja nekoga drugega, ne igranje z odprtimi kartami in prilagajanje, ljubeznjo, vse to. Ker je to bolj poznano, ne? Točno ker to. Je to normalizirano, ker je to nekaj, kar se vsakmu ta tretmu zgodi, a ne? Uh-huh. Da nekdo nekoga prevara in... Se mi pa zdi to vprašanje zelo zgovorno, no? Ker to je nekako družbena norma in predvsem mogoče malo bolj tradicionalni ljudje zelo težko razumejo tako obliko in jaz razumem, da ne razumejo. Uh-huh. Ampak oseba, ki je to vprašanje napisala, jaz upam, da po pogledu tega videa razume naravo tega, da ni to... Da ni to nekaj, kar bi s čimer bi midva želela komu škoditi. Ja, da definitivno ni to proti tej osebi, zato ker malo implicira, da delam sramoto. Na nek način imam občutek, kot da sva prišla out of the closet, kot da sva povedala, da sva v bistvu homoseksualca in... Ja, malo. Ja. Mislim, se ne vem, kako to zgleda, ampak... Ja, je. Težko je. To je ful težko. Meni je bilo pač res težko snemati ta video, ker je res razkrit sebe v popolnosti, požret vse svoje zadržke, spustiti iz glave, kaj si bo ljudje mislili o tebi, kaj si bo moja družina, kaj si bo moj oči, ki bo to gledal. Ki je kar upam, da bo gledal. Seveda bo gledal, če je polajkal to, kar si dala na Facebook. Ti si vedno želiš, da bi te tvoji prijatelji pa tvoja družina sprejeli v taki obliki, ko si, a ne? Z vsemi stvarmi. To je največja dragocenost. Če imaš to na voljo, da te ljudje okoli tebe sprejmejo in da te ne sodijo. In jaz si zelo močno želim, da se to zgodi tudi z najino družino. Ampak hkrati pa,
če se to ne zgodi, razumem, nima veze z mano, nima veze z Janom, to je osebna stvar teh ljudi, ki ne sprejmejo, ki ne zmorejo sprejeti. Spoštujem to in ni moja naloga, da prepričujem koga. Moja naloga je, da sem taka, kot sem in da nobeno ne škodim. Ja, zelo dobro povedano. Mislim, da sem prišla do konca. Skratka, če boste imeli kakšno vprašanje še, zdaj, ko bova to pač dala na YouTube, a ne samo na Instagram pa na Facebook, napišite v komentarje, komentirajte po ta video, kakšno koli vprašanje, na katere nisva zdaj odgovorila, lahko tudi s kakšno drugo stvarjo povezano, ne rabiti se nojno s tem. Boste lahko pisali nama tudi privat na Instagramu, naj jo follow ali pa pač bova lahko tam ali odgovorila ali pa posnameva nov video, še širšo to temo obdelava pa odgovoriva na te dodatne stvari. Lahko se tudi kak nekdo, ki že prakticira to, javi, sam da vidimo, koliko nas je. ja, tudi to lahko. Pa povejte svojo izkušnjo, podelite svojo izkušnjo v komentarje, to je pač to si jaz ful želim vedno, da bi ljudje komentirali. To je to za ta video. Hvala, ker ste si pogledali. Hvala, ker ste se družili spet z mano v mojem kotičku. Lepo se imejte, pa se vidimo naslednjič. Čau. Oh.